Poslanci so na 6. nujni seji odbora za kulturo na pobudo poslanske skupine SDS razpravljali o državnem financiranju nevladnih organizacij z področja umetnosti. Sejo so v SDS-u sklicali predvsem v luči aktualnih poročanj o zločinih najhujše vrste v eni izmed tovrstnih umetniških organizacij, ki jih sofinancira država v tako imenovanem Društvu za sodobno kulturo Fotopap. Ker so produkti tega društva pod krinko umetnosti skrajno izprijene vsebine in ker so javnost preplavila pričevanja žrtev o posilstvih, spolnih zlorabah in drugih izprijenostih znotraj društva, v SDS-u pristojno ministrstvo sprašujejo po smotrnosti financiranja tovrstnih društev in pod vprašaj postavljajo zadosten nadzor strani ministrstva nad financiranimi organizacijami. V zadnjih letih se je sicer pojavilo že več primerov vprašljivega državnega financiranja grotesknih stvaritev pod krinko umetnosti, ki večkrat prestopijo celo mejo v območje hude sovražne nastrojenosti. Ena od teh je pesniška zbirka Svetlane Makarovič. Bom vam eno pesem samo prebrala, v kateri se zelo žaljivo naslavlja politike, torej od mene, Aleša Hojsa, Pahorja, predsednika države, Počivavška, potem tudi koga drugega. Predvsem pa tudi našo stranko in očitno je kulturni denar v tej državi namenjen za to, da se financira blatenje. Bom prebrala samo eno pesem iz te zbirke. Podganja stranka. Vem, jutri podgani bom glavo otrgal in stekla podganja bo kri, podganja bom kvizlinško stranko razfukal, pa naj na smetišču trohni. Še muhe bom sproti z loparjem potolkal, saj drugega si ne zaslužijo, kar brž bom opravil s to gnusno golaznjo, preden nam hrano okužijo. Vam bom že pokazal rumeno in modro, da vsi boste gobce zaprli, odplaknil bom vašo besedo čobodno, da še lasten drek boste žrli. Ker nisem več krotek, mucek, crkljan, jaz sem maček, kotik, strah vseh podgan. V SDS-u so med drugimi tovrstnimi primeri izpostavili še umetniško izrezovanje slovenske zastave in udrihanje zastavo na eni izmed predstav, ki so jo bili primorani kot šolsko obveznost gledati učenci nekaterih srednjih šol. Daleč najbolj pa je pretresla nedavna afera Fotopap, obarvana v pričevanja o grozljivih izprijenostih in spolnih zlorabah. In čeprav je to tema, o kateri je nujno treba spregovoriti, v slovenski levici vsakič znova dokazujejo, da so spolne zlorabe in afera Fotopap nekaj, o čemer nočejo in ne zmorejo govoriti. Kljub temu, da je ministrica za kulturo sama javno opozorila, da ima slovenska kultura hud problem s spolnim nasiljem in kljub temu, da je tema v kontekstu sklicane seje, je poslanko SDS Alenko Jeraj predsednica odbora Tamara Vonta iz vrst oblastne svobode ves čas nestrpno in živčno prekinjala. Vse skozi so se gostilniško oglašali tudi nekateri drugi poslanci iz vrst koalicije. Vidim, da je to kar boleča točka, ne? Ampak zakaj se moramo o tem pogovarjati? Zato, ker je ministrica v svoji izjavi dejala in tudi Levica objavila na Twitterju izjavo, da ima očitno slovenska kultura težave s spolnim nadlegovanjem. Jaz mislim, da je to pa absolutno... Zdaj pa prosim, da zaključite, tole je pa malo preveč. Ne boste... Se upravičujem, ampak to je povedala ministrica in to je Levica objavila na svojem Twitter profilu. Ste končali. Bom še enkrat prebrala, ne? Preberite tisto, kar je seja. O tem ne bomo tle govorili. Ne boste demonizirali nobene. Ne boste govorili o tem. Jaz točno o tem ne boste šli na drug odbor, pa nekam drugam, ali boste pa šli na neko interno javnost in si boste izpovedali vse, kar imate na tem področju. Očitno je, da ima področje kulture resen problem spolnega nadlegovanja. Jaz sem predsednica kulturnega društva in v našem društvu nimamo nobenih težav s spolnim nadlegovanjem in verjamem, da 90% slovenske kulture nima nobenega problema s spolnim nadlegovanjem. Če pa ste vi to postavili, zato sem vam ministrica tudi poslala poslansko vprašanje, vas pa prosim za analizo, ki dokazuje, da ima področje kulture resen problem spolnega nadlegovanja. To je vaša izjava in to je Levica objavila na Twitterju in to ste vi povedala na tiskovni konferenci in kolegi, dragi moji, v odboru za kulturo smo, na odboru za kulturo in če ministrica da tako izjavo, mislim, da to tangira vse in da se moramo vsi vprašati,
ali je naša operna hiša ima problem z spolnim nadlegovanjem in tako naprej. Mislim, da je to pa mal prehuda izjava, da bi lahko šli kar mimo in rekli, da to nima nobene zveze z odborom za kulturo. V SDS-u so mnenja, da se davkoplačevalski denar na področju kulturnih organizacij nikakor ne porablja racionalno. Glede konkretnega primera Fotopuba pa ministrstvo sprašujejo, če je glede na poročane informacije v medijih že sprožilo kakšen postopek in opravilo revizijo izpolnjevanja pogojev, ki omogočajo državno financiranje, kot tudi kako se namerava lotiti reševanja resnega problema s spolnimi zlorabami v kulturi glede na ministričino izjavo. Ministrica za kulturo Asta Vrečko iz kvote stranke Levica je v svojem odgovoru SDS-ovo pobudo označila za zlonamerno in stopila v bran umetnikom, ki to bodi si so, bodi si niso, čež da v SDS-u s tovrstnimi pobudami v splošnem diskreditirajo nevladni sektor in žalijo umetnike. V tem duhu se ministrica tudi ne strinja z izpostavljanjem konkretnih imen in posameznikov. Neprimeren in ponižujoč diskurs pa vsakič potem diskreditira njihovo požrtvovalno delo, ki sicer ne nastaja vedno v optimalnih pogojih. Tudi žaljivi zapisi, ki so vnotraj v sklicu same seje, izpostavljanje in diskreditiranje posameznih avtorjev, se mi žal ne zdijo primerni. Potrebno je presojati stvari strokovno in tudi po vlogi, ki jo ima za širši družbeni sektor in dolgoročni pomen za družbo. Ne moramo mi gledati, na kak način bi lahko v bistvu kakršnokoli umetniško snovanje obsojali po nekih moralnih predispozicijah ali razglašali umetnostne sodb. Politika ni umetnostna ali strokovna podkovana kritika, ampak na ta način gre v bistvu zgolj za neko blatenje, za neka mnenja, ki niso strokovna. Ministrica je pobude za izpostavljanje morebitnih anomalij in zločinov na področju kulture označila celo za sovražne do umetnikov. Podobno je bilo slišati tudi strani dveh predstavnikov nevladnih organizacij, Društva Asociacija in CNVOSA, ki sta mimo grede obračunala še s preteklo vlado, kot tudi strani poslancev koalicije, ki so neumorno ponavljali, kako politika in nestrokovni posamezniki nimajo kaj presojati umetnosti. Pri tem se je ena od poslank Svobode obregnila še ob Triglav in narodno zabavno glasbo. Sovražni govor, ki je trenutno obče nekako prisoten do in nastrojen proti umetnicam in umetnikom, ki delujejo na področju kulture, na področju sodobne umetnosti in pa nevladnim organizacijam, je že imel v preteklosti in ima tudi sedaj velike posledice. Napad na nevladne organizacije in gibanja je napad na demokracijo. Vendar ne morete biti moralni cenzori umetnosti, saj tega ne znate in ne zmorete. Niste ne umetnostni kritiki, ne umetnostni zgodovinarji. Nimate mandata za presojanje o tem, kaj je umetnost in kaj ni, kaj je prava umetnost, prava kultura, pravoverna. Kaj šele soditi o kvaliteti umetniškega izraza, ocenjevati umetniške programe. Taki poskusi discipliniranja, taki poskusi, da se gremo mi tukaj moralno razsodišče, presojanje, kaj je umetnost, kaj ni umetnost, kaj je dobro, kaj je slabo, v parlamentu nismo za to. Zato imamo strokovne komisije. Tudi ministrica sama ni tista, ki je pristojna. Noben med nami, najmanj pa vi, spoštovana kolegica, ali pa jaz tukaj, bi lahko presojali o tako kompleksnem in širokem polju, kot je umetnost in kultura, vehementno in obsojali te none. Nimava teh kompetenc, nimava tega znanja in nimava teh referenc. To vam povem, to je že ta moja mini analiza, kar tukaj na licu mesta. Ali se bo satiro in ostro ušiljeno konico kritike potegnilo voz iz blatnega dola? Tisti, ki želijo, bodo razumeli. Tisti, ki jim predstavlja vrhunec umetnosti, harmonika na vrhu Triglava, pa kakor kdo. Govorim zgolj o razumevanju umetnosti. Naj še enkrat poudarim, da gojim ničelno toleranco do nasilja. Da se srečujemo z nasiljem v umetnosti, torej ni nobena skrivnost, tako kot ni skrivnost, da se srečujemo z izkrivljenimi vrednotami.
Stališče levega političnega pola gre torej razumeti, da mora biti umetnikom dovoljeno in dopuščeno vse, vsakršna kritika, vsakršno mnenje pa je že žaljenje in diskreditacija posameznega umetnika. Ko me umetnik zmerja s podgano, se popravičujem, to pa zame več ni nobena kultura, ampak je zmerjanje in žalitev. In vi lahko sicer rečete, da je to kultura. Prosim? Torej, ne morem govoriti sploh, ker se stalno nekaj oglašate, ne? Torej, umetnost zame ni, ko umetnik nekoga zmerja s podgano in podobne stvari, tudi z morilcem, to, kar je bilo v tej predstavi, in zato so tudi dijaki tako burno reagirali. In eden, ki vam je napisal pismo. Je, vsi dijaki tega sveta so tako reagirali. Ne, nisem eden. Pa se politika se nima kaj umešavati v spodino umetniškega. Zaključite, prosim. Torej, umetniki lahko kritizirajo in zmerjajo in vse mogoče počnejo, mi pa ne smemo ničesar reči. Jaz mislim, da lahko v demokraciji je svoboda govora in vsak lahko pove svoje mnenje. Nihče ne govori o tem, da mi zdaj etiketiramo vse nevladne organizacije, da smo proti njim, nikakor ne. In tega ne, si sama osebno ne dovolim, da si na tak način in da ne gre za sovražni govor, da se moramo pogovarjati kulturno in ta problem rešiti. Vsi vemo, zakaj je prišlo do te seje. In da so ti sklepi tako dobro namerni, da naredimo to ovrednotenje tega dela, zato, ker se je pa zgodila ena velika anomalija, ki je prišla na plan, verjetno je še kje kaj, pa še na drugih področjih, nihče ne govori o tem. Ampak, če se na odboru za kulturo v državnem zboru o tem ne bi smeli pogovarjati, reči besede in dovoliti, se mi pa zdi neprimerno. Neprimerno. In če želimo te stvari urediti, se moramo pogovarjati. Mi smo danes prišli sem zato, da se soočimo s tem velikim problemom. In prav je, da govorimo. In ne moremo si lepiti etiket, kdo je zdaj proti kulturi, veliki, visoki kulturi, ker kultura v Sloveniji je na zelo visokem nivoju. In ne govorimo o večini na splošno. Vemo, zakaj smo tukaj. Vemo, kaj je razlog, kaj je tisto, kar je bila zdaj pika na i, da smo tukaj. Mi opozarjamo samo na problem, ko se financira deviantnosti, projekte, ki jih večinsko prebivalstvo ne sprejema, vemo, da je veliko kritik in tudi ni noben problem, če so kritike, ker kritike ponovat vodijo k izboljšavam. Ne? Smo vsi razumemo, da je tudi kritika lahko, ampak če se pa potem eno društvo Fotopap primerjate z vsemi ostalimi društvom na Igu po Ivančni Gorici, mislim, da je pa to precej pretirano in se s tem večina ljudi ne bi strinjala. In kot sem rekla, zaradi večine nevladnih organizacij z področja kulture, ki delajo odlično, ki delajo dobre projekte, ki imajo obiskovalce, gledalce in tako naprej in ki so nujni za razvoj kulture, za ohranjanje dediščine in tako naprej, je treba pač tiste, ki, bom rekla, to na nek način zlorabljajo, ne, izločiti. Samo to je naš namen in samo zaradi tega smo to sejo tudi sklicali. To ste že prebrali, ne bom dovolila, da še enkrat prebirate. Ja, zakaj ne? Zato, ker ne. Če imate kaj povedati v zvezi s tem, za kar je sklican, povejte sicer beseda, gospa Sukič, izvolite. Ne, nič ne bo imela gospa Sukič. Ja, bo imela postopkovno. Postopkovno bo imela gospa Sukič. Lahko vas, glejte me. Ko jaz končam, lahko mi date. Ne, ste končali, ne boste še enkrat prebrali, gospa Sukič, izvolite. Ko bom jaz končala, lahko mi date postopkovno, ne morete ji prej dati postopkovno, dokler jaz ne zaključam. A lahko pogledate, prebrali ste, poslovnik, če ne pa poznam dobro poslovnik, no. Prebrali ste že to, ni treba deset prebrati. Ne, nisem jaz prebrala, nisem jaz tega prebrala. Aha, zdaj boste vsi povrsti, v redu, vsi prosim, če od vas naprej, vsi preberte to pismo. Prosim, izvolite. Branje se začenja, izvolite. Ministrica za kulturo je sicer glede Fotopaba in zadnjega še vedno neoddanega poročila o delu dejala, da je bilo društvo že večkrat opozorjeno in da na prihodnjih razpisih ne bo upravičeno do sredstev, ukolikor ne bo poravnalo svojih obveznosti do ministrstva. Glede spolnih zlorab pa protislovno, da se je o tej temi vsekakor treba pogovarjati, vendar da mesto za to ni parlament. Seveda spolno nadlegovanje je prisotno
v družbi. In prav je, da o tem govorimo odkrito, da se ne pretvarjamo. To ne pomeni, da je tega vse poprek, ampak da se ne smemo od tega obračati stran. Če je problem spolnega nadlegovanja prisoten v družbi, je gotovo lahko tudi v kulturi. To sicer ni bila tema vašega sklica odbora in tega niste navedli v sklicu. Menim, da tudi to ni primerno mesto za takšno razpravo. V SDS-u so poudarili, da večina kulturnih organizacij seveda ni problematičnih, da delujejo zakonito, dajejo dobre rezultate in da v svojih vrstah tudi nimajo problema spolnih zlorab, da pa je treba ravno zaradi teh izpostaviti tiste, ki svojimi anomalijami, prekrški ali celo zločini mečejo slabo luč na vse. V opoziciji so jasni, da je treba takšne in drugačne anomalije izpostavljati, razreševati in preprečevati, kot tudi sankcionirati. Bilo je rečeno danes, da je spolno nasilje problem te družbe. Res je. Zato sem podprla to, da pride do spremembe samo ja, je ja. In bom tudi vnaprej podpirala in ostro obsojala, ker se mi zdi, da je kakršnokoli nasilje, verbalno, fizično, da ne govorim še s pomočjo zlorabo, s pomočjo drog, da je to človeka nevredno dejanje. In se mi zdi, da je tukaj potrebno zaščititi najšibkejše. In to smo naredili. In to smo naredili v primeru Mije Skrbinac. Tudi v tem državnem zboru. In to smo naredili tudi v primeru spolnih zlorab profesorja Igorja Pribaca na filozofski fakulteti. Brez kdo je, kje in kaj je. Ne glede, kdo to izvaja. In ravno zato se o tem pogovarjamo, ker ravno zaradi večine nevladnih organizacij z področja kulture, ki delajo dobro, prej sem omenila najbrž 90%, ne? Kdo pa tudi ne. In zato je treba pač, bom rekla, gnila jabolka izločita, ne, da ne pada po vseh. Ker ministrica je za vse dejala, še enkrat citiram, očitno je, da ima področje kulture resen problem spolnega nadlegovanja. Jaz se čudim, da se niso vsi kulturniki v tej državi oglasili, da nimajo težav s spolnim nadlegovanjem. Ker zdaj smo to posplošili. Ker smo zdaj to postopkovno, pa tukaj. Ker je ministrica to posplošila na vse. Zame, lejte, tukaj ni izločila nikogar. Očitno je, da ima področje kulture resen problem spolnega nadlegovanja. Pa je raje v opomin, prav? Zakaj mi dajete opomin? Zato lahko, sem vam povedala vam že na začetku. A vam lahko damske spolne konference ministrice kaj je govorila? Gospa Sukičeva, izvolite. Dokončala bi se žalite, ravno kar. Že dan prej na drugi redni seji odbora za pravosodje, ko je bila na dnevnem redu točka glede boja proti nasilju nad ženskami in v družini, je enako kot Tamara Vonta hudo omejevala razpravo opozicije predsednica odbora Lena Grgurevič, prav tako poslanka vladajoče Svobode, ko je neprestano prekinjala poslanca SDS-a Branka Grimsa in Dejana Kaloha, ki sta med drugim spregovorila o problemu spolnih zlorab v Sloveniji in aktualni aferi Fotopap. So pa sicer v koaliciji opoziciji očitali celo to, da s tovrstnimi pobudami in razpravami o spolnem nasilju politično zlorabljajo žrtve teh zlorab. Jaz bi sem rada povedala še enkrat, ko je bilo toliko krat strani koalicije danes tukaj povedano, da zlorabljamo žrtve tega spolnega nadlegovanja, v tem primeru Fotopaba, v politične namene. Ja, to je v bistvu grozljiv pristop oziroma grozljive besede, ki jih uporabljate ob tem, ja, kako bomo reševali stvari, če se o tem ne bomo pogovarjali. In nihče nobene žrtve ni imenoval, celo pozivajmo jih in tudi vse državljane, da spregovorijo o tem in da tudi prijavijo, če imajo kakršnokoli informacijo. To je naša naloga, zaradi tega smo tukaj. Če se mi ne bomo pogovarjali, kdo se pa bo, to je velik problem in zdaj začnimo s tem in da dajemo tudi spodbudo vsem ostalim, da se oglasijo, da prijavijo tudi kdorkoli ima kakršnokoli informacijo.
Poslanci koalicije pobude opozicije, da Ministrstvo za kulturo pripravi določene analize glede financiranja in vsebinske namembnosti nevladnih organizacij z področja kulture oziroma umetnosti, niso podprli.